Skratka, jaz za danes nimam nič, sploh nič teatralnega in to, če sploh je performance, je nek performance brez pridevnika, kot sem že Barbari rekel, se mi zdi, se pravi, ni ne ta, ne un, temveč performance, čisti performance, če to je. In zdaj, tole je nekaj, kar pripravljam za tisto predstavo, ne? To bi mal nekako v tem smislu, ne? In to bo nekaj. To je recimo v zvezi s tistim performansom, ki ga, oziroma videom, ki ga hočem poudariti od Meja Kontrol. Meja Kontrol je številka 4. Jaz sem sicer to delovno zaenkrat, jaz ne vem, kako bo to imenoval, omaž Marini Gzinić, ne? Ker bi rad poudaril to, to je eno čudno stvar, kaj se je s temi videi zgodilo, ki so pa med vsekakor ključnimi videi iz 80-ih, ker se v bistvu o tej neki drugačni videoprodukciji v Ljubljani, drugačni od vseh, tako nekak nam znanih, sploh te, ki so nas takrat obkrožale, o tem se težko govori brez teh dveh videov, Meje Kontrol, številka 4. Potem lahko rečem tudi en svoj tak osebni utrinek, ne, da je ful hecno, da je recimo Borčička pač eden od štirih članov te skupine in da v bistvu ni imela moči, kakršen kor je že razlog, da bi v bistvu nastopila proti nekih prepovedi omenjanja ali predvajanja ali ne vem kaj. Sploh z vidika takratne organiziranosti teh vprašanja producentstva, ki so se privatizirali na vseh področjih in je recimo ta skupina Meje Kontrole eden od zgodnjih primerov privatiziranja javnega dobra, ne, se pravi tistih izdelkov, ki so nastali nekak z nekimi sredstvi, ki bi jih lahko, bi jim rekli, javno dobro. Zato to. Ne, in je to nekaj od tega, ampak jaz v bistvu nič nimam. Zaenkrat ni še ta prave ideje in to bom tudi izvajal z Miha Zadnikarjem pa z Lady Bird. Tako, o tem. Zdaj bom pa probo, če se bom zmotil, bom še enkrat nekaj ful kratkega. Ne. V bistvu eden od skečev ali gegov, ne. Če bo ratava, bo geg, ki skoraj da ziher bo tam. Ne? Tako, sem da še pripravim si malo, če je to sploh možno. Ja. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. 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 Prišel je čas varčevalnih ukrepov.
Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Prišel je čas varčevalnih ukrepov. Eko, to sem pripravil. Res je pošel. To je sicer pač ena, kako se reče, priredba enega, ene točke gledališča FV 112/15. Tisto je pa bilo točno pred nekimi odkrovnimi leti, ker je bilo leta 82. In kakšna je bila situacija takrat, da je... Da so bili, da je prišel čas stabilizacijskih ukrepov. Takrat so bile redukcije, ker so bile za vse isti. Ne vem, ampak takrat smo mi imeli projekt, prišel je čas stabilizacijskih ukrepov. Ki je pač bil drugačen izveden. Eko, to. To je bilo to. Hvala. Recimo, če bi ga tukaj izfuril, sam za primer, je bil plan, da v bistvu publika počaka zunaj, pa da v enem trenutku pride že v narejeno sceno. Pač take stvari, a ne, ko če je gledališki performans, mora pač igrati z nekimi od teh elementov, ne. Sicer je možno tako spontano, ampak to mislim, ni bilo mišljeno pri meni, ker je pač to bilo nekak ta žanr, kot so oni veliki, ti multimedijalni performansi, tipa odmevi ali generator stranskih vej, acting ali karkoli. Ne. Se pravi, to ni tak. To bo pa en element, moram da še tako podelati, ne? Te desničarje. Mogoče še kakšno osebno sklično najditi. No, to nima zveze. Bo pa tako mantrasto vse skupija, ne? Imamo Lady Bird kot nek background, vendarle za neko muziko, ne? Se pravi, da malo to formo utrdi. In imam pa zadnji karja, ki upam, da bo tako ful odbiti, tako da v tem smislu bo. Ne? In bo vse skupaj mogoče malo vleklo na te neke pozabljene forme, nastope. Tako. Sam se kaj pa rečeš gledališče enega? Ker je, to bo tudi tako, ker dejansko je gledališče enega, samo da ta eden še nima v bistvu teh objektov izdelanih, ne vem kako bi rekel. Ne?
Tam bo pa sodelovanje gledališča enega z zadnjim, kar je ta zledi bil. Ne, zdi se mi ful važno, to me nekako med sodelovanjem z Bibičem, ko ima on na tone, a ne, teh arhivskih, ki so ful pomembni, a ne, za to v bistvu, za kulturo. Ful je na tak čuden način v bistvu zbral tisto, kar bi lahko bila neka, po narekovaj, slovenska bit v tej finskom upodabljanju. In tam med drugim je en, jaz sploh nisem štekal, zakaj gre, ampak se mi je zelo dojmilo, en tak kratek insert, nek intervju s Tanetom Severjem. To je pač čudo manjši neki igralec. Ne? Tak zelo pomemben igralec, katerega ime je uporabljeno vendarle v konstituciji te slovenske kulture. Ne? In tisti intervju je samo neka izjava, da on pravi, da ne vidi nobenega razloga, da bi, ne vem, po 40-ih letih dela, ne vem, koliko je bilo, on odstopil od svojega ustvarjalnega in umetniškega kreda. Ne? In da zato ustanavlja, potem še neki tam, neki mističnega pove, ne vem, ta iskonska, kako se reče, situacija, gledalec, pa se pravi občinstvo, pa igralec. Ne? In reče jim zaradi tega, ker ne more odstopiti od teh svojih, ustanavlja gledališče enega. Ne? To se mi je zdelo tako v redu, ker on tako to izjavlja.